Obstaja več načinov, kako priti do treninga, ki ga želite. Če je ta trening predpisan danes, lahko kliknemo na Today's Workout oziroma današnji trening ali pa na Utež spodaj v orodni vrstici. Če trening, ki ga želite izvesti, ni predpisan za današnji dan, gremo na koledar, izberemo datum, na katerem je predpisan željen trening in ga dobimo. Pri vsakem treningu imate najprej navodila. Tukaj so na primer splošna navodila. Zdaj, če imate trening hitrosti, dobite navodila za hitrost. Če izvajate vzdržljivostni trening, dobite navodila za vzdržljivost. Dobite pa tudi posebna navodila za treninge mobilnosti, gibljivosti in pa proste dneve. Ko preberete navodila, sledi ogrevanje, ki mu sledi glavni del in na koncu ohlajanje oziroma cool down. Treningi so sestavljeni, kot vidite, za delo v super serijah oziroma super setih, ki so označeni s črkami. Torej naredite dve oziroma tri vaje skupaj. Za primer, tukaj imamo super set A, kjer sta dve vaji, barbell RDL in pa standing long jump. Kako se lotiti tega super seta? Najprej naredite prvo serijo RDL-ov, takoj zatem prvo serijo standing long jumpov, si vzamete malo pauze in ponovite drugo serijo RDL-ov, takoj zatem drugo serijo standing long jumpov, spet malo pauze. Ko naredite vse serije, se samo premaknete na naslednji super set, v tem primeru super set B. Da začnemo trening, lahko kliknemo na to puščico spodaj, se pravi prva navodila, potem ogrevanje. Če preskočim to in vam pokažem eno vajo v glavnem delu. Za vsako vajo imate video posnetek izvedbe, število ponovitev, serij, tempo izvedbe, premor med serijami. Zdaj tukaj med serijami in ponovitvami imate prostor, da napišete, koliko dvignete. Če je bila vaja z lastno telesno težo, napišete nič. Če je trening vzdržljivosti in ste delali na vatbajku, napišete vate, lahko napišete kilometre na uro. Če je hitrostna vadba, napišete nič. Samo vnesite nekaj, da vemo, da ste dokončali to vajo. Imate tudi stoparico za merjenje počitka. Pod video posnetkom imate možnost opt-out, na to kliknete, ko te vaje ne morete opravljati. Tukaj lahko izberete razlog, poškodba, prepovedano, lack of equipment, na primer, če nimate dovolj opreme, zberete nimam dovolj opreme in tukaj lahko izberete tudi vajo, s katero boste nadomestili to prvotno, lahko nam napišete kakšno sporočilo in tako naprej. Prav tako imate priložnost, da se posnamete, fotografirate izvedbo vaje tukaj v medijih. Imate tudi možnost, da napišete svoj dnevnik določene vaje, se pravi, tukaj lahko tudi nekaj fotografirate, spremljate tako tehnično izvedbo in tako naprej. Pod temi gumbi imate nekaj posebnih individualnih navodil, na primer višino boksa oziroma škatle pri skokih ali kaj pomembnega, kar iščemo pri izvedbi določene vaje. Spodaj na desni strani imate gumb, kjer si lahko ogledate zgodovino te vaje, na primer, koliko ste dvignili prejšnji teden. Na levi strani imamo nekaj informacij, v tem primeru je tukaj samo video. S temi puščicami se premikam na drugo vajo, lahko se premikam naprej, nazaj. Če hočem končati trening, kliknem X za izhod. Za primer vam pokažem še en vzdržljivostni trening, kjer je vse narejeno na enak princip, se pravi najprej navodila. Tukaj, ko je heart rate, lahko napišete svoj srčni utrip. Sledi ogrevanje, glavni del, v glavnem delu. Pet vse isto, samo več informacij o počitku med ponovitvami in intenzivnost. Na enak princip so narejene tudi vadbe za hitrost in mobilnost.